Jaz bi rekel, da so moji čebelarski začetki povezani z čebelarsko tradicijo mojega starega očeta, oziroma dveh starih očetov. Potem moji starši niso imeli čebel. Eden od mojih starih očetov je imel en tak kip, v katerem bi bil tudi pajn, en lesen kip, in o tem se je veliko govorilo. Skratka, mene je to več čas zanimalo in potem, ko sem prišel počasi v službo po koncu študija, sem se z doktorjem Lojzetom Gosarjem zmenil, da bo imela skupaj čebele in sva jih imela na Lukovici pri Brezovici. Ne? In to je bila taka, takrat še romantična zgodba, se je bila sem in te kakšna nosema, ampak v roze še ni bilo. In se teh let lepo spominjam, potem pa čez nekaj let sem pa čebele prenesel domov k očetu in so potem z očetom čebelarila kar nekaj časa skupaj. Sva tudi ten čebelnjak postavila sveda in to je pa drug del, bi rekel, mojih lepih spominov. Zdaj imam pa še čebele, sem čebele nimajo mene.